Zgodaj zjutraj je bilo na jasi ob gozdu slutiti nekakšen nemir. Jasa je odaleč izgledala kot zasnežen travnik, a če si stopil bliže, si videl, da je prekrita z regratovimi lučkami. Še pred nekaj dnevi je bila čisto rumena, prekrita z regratovimi cvetovi. Skoraj vsakega padalca na lučki se je oklepal čisto majhen palček. Palčki so bili nestrpni in zelo razposajeni. Tu pa tam se je našel tudi kakšen malo bolj prestrašen. Vsi so vedeli, kaj jih čaka. Slutiti je bilo, da bo zapihala močna burja. Burja je pihala tako sunkovito, da je vsakega odnesla v svojo smer. Prvi, ki je pristal, se je zakopal v zemljo prav tu, blizu v Budanjah. Ker je bil sramežljiv, kot vsi palčki, si dolgo ni upal pokukati ven. Kar zaspal je v zemljici in se zbudil šele spomladi, ko je začutil, da se spreminja in raste. Zrasel je v prelepo koristno rastlino in domačini so ga klicali z žetejna. Tudi drugi palčki so si upali pokukati ven šele spomladi. Eden je prikukal ven prvačni, ta je bil malo strašen, domačini so ga zato klicali škrža žuba. Cvetka je naenkrat skočila iz babičinega naročja in stekla skozi vrata na travnik. Utrgala je regratovo lučko in so moče opihnila vanjo. Dvignila je roko, pomahala v pozdrav in zakričala: "Srečno!"